Pred kratkim sem izdelal FS22 filmski trailer in smo rekli, da če dosežemo 400 lajkov, bomo to probali narediti za kako ekipo. Tako da ta cilj ste totalno pohodili. Tukaj imate, uživite rezultati na koncu videoposnetka. Kjer se ga suče tule, o kolega te bo zvrnal? Kjer je to? Zirti mi. Torej, kaj vse je novega? Imamo boljše shaderje za boljšo kvaliteto, boljše kvaliteti snemamo, imamo ekipo, priklopil sem si kontroler za bolj gladke posnetke, tako da res upam, da vam bo tole všeč. Men se osebno zdi zelo velika nadgradnja na tem, kar smo imeli v prejšnjem videu. In ja, upam, da boste uživali, ne pozabite na like, ne se pozabite naročiti, ful on hvala za vas support, uživite. Ok, torej vidite, da je nekaj stvari imamo že obavljenih. Imamo tule kombajn, naredili bomo sceno z kombajnim, ko bo ta dva kombajna sipala v eno prkolco noter. Vidite, da imate veliko traktorjev, definitivno bomo eno zimsko sceno naredili. Kar se tiče pospravljaja, pač kidanja snega. Kupil bom še eno balirko. Pa bomo naredili za baliranje tudi podobno, pol so ma pa prestavili malo bolj na, what the hell, na malo bolj tako, kar se tiče grozdja pa tega. Kok? Kaj? A ni v redu, pa se je ta čist dost. Tisko ima klasa, ne se postavi tule na sredino, pa užge eno vrsto direkt naravnost. A pa da mu meče ven... Ja, da ti meče ven ono... A da mraj workerja, da bo bolj naravno stalo. Lahko tudi workerja daš, tako. Kar workerja, da bo čist naravno šlo, da si pripravimo sceno. Kar pol se boš pa ti, se boš iz druge strani gor pripelo. Pač iz one strani se boš ti kontra gor pripelo. Ta druga z New Hollandu bo šel dol, zato da je ta vidva pipce glih križn imela, pa se jo imel sam po dvama zapelo noter. Žan, pripel si ti v spodje, sam tudi da se stiramo, če bo šlo tole. No. Kaj, Augur Wagen je tukaj širši, veš? Ja, da je... Ok, pa odpel sem jo, Augur Wagen. Da je Augur Wagen. Ja, malo je širši. Veš koliko? Za dva mišja prca. Tak, če jo dam tule čist skupje, koliko je to pleca. Za dva mišja kurca. Ja, pa res je malo, kar dega priklop. Kurba je to velik! Ja, dej, to sem trikl, da dej X-serij ona, pizda. Pa dej, pa kva? Žan, priklopik, fertik. Bel, gremo. A veš, pa mora biti živo to veliko, da bi, pizda. Vem. Ujo, ukurba, veš, kaj je to šrok. Easy, gled to. Ja, pa noglih easy, malo bolj pred meni mogoče, ali? Ne, v redu je, ok, super. Ne, veš kaj nared? Kar direkt rekvert, direkt. To, zdaj naj peljem, ali pa ne. Ti furi. Ti, ko se boš pripelil, pa se bom pa jaz tule lepo postavil, pa te bom posnel, koliko se boš mi mene odpelil po možnosti. Kolik imaš zdaj polno? Ne. Povej mi malo nazaj. Ok, ti mi se tule ostal malo. Pa boš šel nazaj na začetek, pa boš tetolo vrsto pobral. Do sem, ko si zdele te celo. Pa ima pol še nad po ta sredinski naprej. V redu? Zato, da ima nabrala malo, da ko se boš ti mi mene pelo v upanju, da tuk točno trofimo, da bi ti direkt pri meni balo dol vrgo. Težka bo, ampak bomo videli. V glavnem tule sem vam kupil, naprej imamo za zimo. Bomo šli zdaj, eden bo dal frezo gor, eden bo dal pa desko pa v zadi za solid. Ja, jaz bi rad Valtro oranžno za komunalo, a veš tako. U, jaz bi rad, a imamo oranženga Johnja, jaz bi oranženga Johnja. Nimaš oranženga Johnja. Johnja oranženga ni. Valtro bomo dal pa... A ni tako da šlo na oranženga? Ne, ne. Pa nekaj kot peljem dol. Gremo. In tako in se bote zdaj vsi trije naprej zapelali. Jaz si hudi. Leto, kaj ste to dobro spucali, kura. Fuck. A, kdo je snek s... Kaj ste vi ustvarili tule, pač? Če poješ ledeno švečo, ima okus po strehi. Če poješ, ne vem, različen okus ima sladoled. Bravo. V glavnem, žal vas moram zdaj razočarati.
No ne, ajde. Pa ne bi. Ti si še propel pa pa... Dej na kup gor, dej na kup gor. Ne, ej, max height limit se dosegli, ne morate više dat. Isto je kot presilaži. Če bi jaz tukaj stavil, se lahko ti me mene zapeleš. Dej ne gre jedno tega noter. Pa se zapel mi mene. No, ne grem. Dobro, super. V redu, pet nazaj. Ok, posluši. Dobre, ti se boš mim zapelo, pač pržgeš ga, se mim zapeleš. To bom jaz posnel, ko se boš ti mim zapelo. Pol bom pa posnel, ko ga boš še ti kipu v ono noter, v redu? Halo? Zdaj bo biro? Ja, promoviraj, tudi ko DLC vem prijel, ali pa kaj tega. Drugačen plakat, ko je? Ja, vsak ima drugačnega. Jaz imam Horus Aggravation Pack. Zdaj, navadenega klasa od zadnje. Let's reduction. Vsak ima drgač. V glavnem, zdaj pa poslušajte. Nima, vsak je mio mama zbil tako istega. No pač vsak drgač, no random je. Eden hteteli, eden hteteli, pa eden hteteli. Hteteli grem. Pa vsi se pripravite, da jo te začeli žagat. Kateri hteteli, ti si bil pred desetih. Ne hteti, ti si je breza, ti si nis mreka, ti luzek. Germa je moja v redu. Koš ne bom imel. Eden se bo pelil z kosilnici mu sprediti, drug bo kar obračil, ta tret bo pa uriže devo. No, jaz bom bo kosilnice. Pa če šte, ja, štirje ste, pa se bo eden še kar z nakladavko vzadi pelil. Šte. Žan, ti si dej tempomat na 10. Ne, na 15. Tega imam že na Stimango, odprej na 15. Na 15, okej. Timi, ti si dej tempomat na 13. Oziroma, na 13. Na 13 bo čist dost, na 13. Ej, za Cotton, kjer vam je bolj všeč, Kasejo ali Johnov? Kasej. Pindol. Kasej, kar ima kocka ste bale, Kasej. Kasej, okej. Bifte, ga boš pol še pršel tule po slirca, prosim. Lahko. Kaj še kruza? Ja, naredimo še temle bombaž, en shot bombaža, en shot siliranja, pa je to to. Pride pol ti mi še ne ložeta, preželim. Ne, ne bomo. Ne bomo, a veš, ko imamo že tako dosti tega. Lahko prideš zrem tam, ker on... Dobar je, čakaj. Grem je zdaj tam pogledat, ko so me klicali, ko ste naredili. Sam se... Čakaj, kar zabrni. Gleda, še si idem. Sam M pa A se slabo vita, drugače sta narejena. Ja, wow, a ne? Čakaj, to ni vrej, bom jaz to popravil, čakaj. Gremo dol še enega napisati. No, zdaj le ste videli način, koliko smo mi snemali, zdaj je pa cajt še za ta zadnji rezultat. Tvoje življenje, ki si ga ne izbereš, ampak ti je podarjeno. Ni samo v zemlji, ampak je tudi v naši krvi. Hvala sem za ogled video posnetka, ful hvala ekipi Stare Farme, ko mi je pomagala se to snemati. Uživite, adio.